Jag vill börja med att tacka Miran och slovenske Konishi för den fina inbjudan och för att vi får vara med och uppleva den här glädjestunden. Najprej se bi rada zahvalila gospodu županu Miranu Gorinško za povabilo sem v Slovenske Konjice in res uživamo v vašem lepem kraju. Vi är imponerade utav er stad, er kommun, er natur och alla trevliga människor vi har träffat. Navdušeni smo na Slovenske Konjice, na prelepo naravo, predvsem pa nad vsemi vami, ko ste tu zbrani danes med nami vsemi. Att vi sen också fick vara med och jobba lite grann och hjälpa er med vinskörden, det är vi också glada för. Tudi prijetno presenečena sem, da ste nas danes povabili na oder, da smo vam lahko pomagali pri oznanitvi trgatve. Det är en fantastisk upplevelse för oss som lever i norra Sverige att få uppleva det här. Tack för det och lycka och välgång med årets druvskörd. Prihajamo iz severne Švedske in tega nismo navajeni, gor pri nas ni vinogradov in smo res veseli, da ste nas danes povabili sem. Hvala lepa in veliko uspeha pri letošnji trgatvi. Skål! Na zdravje! Z nami je gospa Ivica Podkrajšek, vodja vinogradniške svetovalne službe. Gospa Ivica, kakšen je letošnji letnik? Nekaj smo že slišali, da je dober letos. Letnik letos je res nekje v pričakovanju zelo dober oziroma pričakujemo odličen letnik. Moramo reči, da so naurja in vse nevšečnosti nekje odšle mimo nas, hvala Bogu, ne? In zdaj pričakujemo, da je pridelek nekje zmeren, se pravi toliko kot bi ga nekje trta prenesla in kvaliteta pač nadpoprečna. Pričakujemo, da bo glavnina trgatve padla že v konec meseca septembra, to je že tretje leto zapored, kar nekje pomeni, da so klimatske spremembe tu, da se prej začne vegetacija in tudi prej zaključi vegetacija. Glavnina trgatve gre nekje okrog po 20. za srednje pozne, za pozne sorte pa okrog 1. oktobra dalje in zna biti res prečudovito. Leto še posebej priporočamo trgatve predikatov, se pravi je čas za to, da bi pustili nekaj za pozne trgatve, nekaj za izbore in tudi kakšno za ledeno vino. Lažje oceno bo seveda dati na martinovanju. Ja, v martinovanju se bo že vedeli, ali je to muhavi letnik, ali je letnik, ki bo imel veliko napak pri predelavi, ali bo to normalni letnik kvalitete. Veliko sreče pri delu in veliko uspeha z dobrim vinom letos. Ja, hvala vam in vsem našim vinogradnikom, ki so pridelali in upam, da bomo letos res nazdravili z odlično kapljico. Zopet en lep dan za Konjice, z nami je župan občine Slovenske Konjice, gospod Miran Gorinšek. Veliko ljudi se danes zbralo, smo zadovoljni? Z današnjim obiskom smo zadovoljni, vidite, da je dogajanje pestro, stari trg je poln in današnji dan kot naznanitev trgatve jaz osebno štejem kot neke vrste pričetek plačilnih dni za vse to, kar so ljudje, pridne roke vinogradnikov in vinogradnic počele od Treh kraljev pa do današnjega dne v vinogradu. In verjemite mi, da je potrebno veliko opravil, ogromno pridnih rok, predvsem pa srčnosti, da človek vztraja in obdeluje nekaj več kot 400 hektarov vinogradov, kolikor jih je v naši občini. Glede na napovedi strokovnih služb se obeta zopet ena od izjemnih letin. In jaz pravim tako, da je prav, da se vsakih nekaj let pojavi takšno plačilo z svojo izjemnostjo, kajti takrat, ko se narava poigra z ljudmi, z vinogradi, z grozdjem, takrat, ko gleda človek tiste ostanke, če pride do kakšnega neurja, je potrebno resnično zbrati moč in rešiti, kar se rešiti da, predvsem pa vztrajati in nadaljevati v vinogradništvu.
prijetne dneve in lep praznik v Slovenskih Konjicah ste združili tudi z mednarodno dejavnostjo. Danes imamo obisk iz tujine. Ja, res je, za danes smo se uspeli uskladiti, da je delegacija iz švedskega mesta Sollefteå prišla ravno v teh dneh na obisk skupaj z gospo županjo Elisabeth Lassen in še 3 njenimi sodelavci. Ta današnji obisk oziroma obisk v teh dneh je kot posledica našega obiska v lanskem letu, kjer smo prvič obiskali to švedsko mesto, ki leži nekako na sredini Švedske, v geografskem smislu rečeno, glede narave, glede pogoje za življenje pa seveda predstavlja že skoraj tisti pravi severni kruti del Evrope, kjer uspeva samo trava in pa nizko gozdno drevje in tu in tam kakšno žito. Seveda so pogoji za življenje tam povsem drugačni kot pri nas. Res pa je, da se je to sodelovanje porodilo ravno na osnovi sodelovanja Mladinskega centra Dravinjske doline in pa njihovega mladinskega centra, kar je zopet dokaz, da mladi ne poznajo več meja. V preteklosti smo si po Evropi postavili toliko administrativnih ovir in meja, ki so onemogočale sodelovanje med narodi, med kulturami, med različnimi jezikovnimi skupinami in za odpravo teh meja in pa z uvedbo enotne evropske valute je resnično postalo potovanje tako enostavno, kot ni bilo še nikoli. In ravno mlajša generacija dokazuje, da je sodelovanje danes mogoče po celi Evropi in pa seveda jaz se nadejam temu, da bomo tudi po celem svetu čedalje lažje potovali. Pravzaprav so se te razdalje, pojmi o tem, kaj je to blizu, kaj je to daleč, povsem spremenili. No, iz tega sodelovanja si obetam predvsem to, da dvignemo našim ljudem, prebivalcem občine Slovenske Konjice in tudi širše samozavest, ker takrat, ko vidijo življenje v drugem kraju, ko vidijo, da smo pravzaprav, kar se glede znanja jezikov, glede kulture, lahko povsem enakovredni ostalim evropskim narodom. No, švedske delegacije verjetno z nami ne bo novembra, ko bomo praznovali martinovanje, se pravi, ko bomo krstili mošt in bo nastalo vino. Še ena dobra prireditev nas bo čakala. Moj namen je, da s tem, ko povabimo ljudi iz različnih delov Evrope, da se kot občina odpremo, kajti v teh formalnih navezavah, teh formalnih stikih se marsikje od zadaj skriva tudi kakšno konkretno sodelovanje, tako na kulturnem, predvsem pa računam tudi na gospodarskem področju. Hvala. Z nami je tudi gospa Elisabeth Lassen, gostja iz Švedske, županja švedskega mesta Sollefteå. Mrs. Elizabeth, how do you feel in Slovenia, in Slovenske Konjice in today's event? I feel great. I think it's just marvelous. We have seen so much of the beautiful nature you have here, and this is an experience itself with all the happiness around it. So we are so happy to be here. Our mayor, Mr. Gorinšek, said he wants to stay in contact with your delegation, with your town in Sweden. How do you feel about it? I think it's important, and not just because we can come here and visit you and have a nice time. It is important to the young people that we can know each other and share our different cultures. So I'm happy about it. We wish you a pleasant stay in Slovenia till the end of your visit. I have heard you are planning to visit some towns in Slovenia. Yes, we are. We have a full program. So we will see a lot, and we will have so many things to tell Sollefteå community when we arrive home again. Thank you again. Thank you.